Maruša, čestitke. Če se namotam, kolikrat zapored že najhitrejše na 10 km v Ljubljani? Kjera zmaga je to? Četrta zmaga, sem izrednja. Ledo sem najhitreje, do zdaj? Ledo sem bojel najpočasnejših časov, ampak tam pač ni bil moj dan. Mnogi niso bile naprave, ampak vsem, sem zadovoljna, bil je dobar trening. Zdaj pa mi tako sred pripravljena na sledo sezono, on glavni cilj so 3000 metrov naprej, ker drugo leto, tako da sem zadovoljna z napredkom v treningu. So se noge borile, pa glava s fanti, a s časom, a z uro, ali s razdaljo, kako je bilo to? Predvsem sama sabo, ki sem zelo trpela že od prvega kilometra naprej. Maruša, čestitke. Hvala.